Dober večer, spet je torek in spet se oglašamo z Inštituta za neodvisnost. Danes se bova z Bojanom pogovarjala o gradnji hiše. Živjo, Bojan. Živjo. Živjo. Ja, mogoče še kakšno sekundo počakamo. Bojan je energetski svetovalec, ki že vrsto let svetuje različnim strankam, tudi študiral si krajinsko arhitekturo, če se ne motim. Moj študij je bil pisan, ampak ja, zaključil sem krajinsko arhitekturo, potem sem specializiral andragoško pedagoško izobrazbo na filozofski fakulteti in specializiral tudi energetsko svetovanje. Začel sem pa kot zidar, to se pravi, imam kvalificiran zidar, to se pravi, imam to, ki se temu reče, gradnjo v malem prstu, če Odlično. sem malo samozavesten. Ja, dejansko, jaz mislim, da tudi včasih je bila šola oziroma praksa takšna, da si začel nekje in potem tudi si se veliko stvari naučil z izkušnjo, ne, tudi ko so bili še majstri pa te stvari. In mislim, da je bilo to res neka taka dobra praksa, kjer so se pač ljudje res veliko naučili. In dostikrat smo danes hitro, že vsi mislimo, da vse znamo in da bomo vse sami. In kot sva se že prej mogoče malo pogovarjala, glede gradnje hiše je ena značilnost, da je običajno, če imamo srečo, gradimo enkrat v življenju. Nekateri še to ne, ne? In mogoče, če bi kar začeli, prej ste eno zelo dobro anekdoto povedali, glede gradnje hiše, če bi mogoče še enkrat ponovili. Ja, to je star štos, ne, ki pravi nekako takole, da mora človek v življenju zgraditi tri hiše. Prvo zgradi za sovražnika, drugo za prijatelja, tretjo pa zase. To, če se zdaj prevede v ta razumljiv jezik, pomeni to, da je prvi dela seveda zelo veliko napak, pa drugi dela že manj napak, pri tretje se je pa naučil in ve, kaj potrebuje, kakšno velikost, kje bodo nastale napake. Zna se pogovarjati z izvajalci, zna kontrolirati izvajalce, zna poiskati ponudbe, zna izbirati ponudbe, pridobiti samozavesti, razčistiti sam pri sebi, kaj dejansko potrebuje. To pomeni, da mora zgraditi hiše. Seveda v realnem življenju se tega ne dogaja. Ko si rekel, praviloma vsak naredi eno hišo, če jo, ne, in potem tam noter pokasira vse te napake ali pa težave pri gradnji, potrebno je ipak vedeti, da se praviloma v Sloveniji ljudje, ki se odločajo za gradnjo hiše, so neuki, neuki v smislu tega ali energetskih zahtev ali zahtev gradnje ali take, da še vedno delujejo ali pa gradijo po neki inerciji. Lojz z vasi že 30 let zida, pa bo še meni se zidal hišo, ne. On je fajn vodovoder, bo še on delal in tako naprej, tako naprej, ne. Kupili bomo eno gotov na drva za 1000 evrov, pa bo v redu. Sam večkrat pri svojemu svetovanju, tudi na podlagi teh mojih življenjskih izkušenj, kjer sem recimo ena sledil razvoju gradnje, lahko se z gotovostjo trdim, da je današnja gradnja stavb, govorila bomo o družinski hiši, generalno pa velja seveda za vse stavbe, 100% drugačna, pa 95% drugačna kot gradnja izpred 20, 30, 40 let. Ne. Saj, če pogledamo, niti ne računalnike pa telefone, pogledamo recimo avtomobile, ko so se avtomobili spremenili, recimo današnje avtomobile v primerjavi z avtomobilom pred 30 leti, ne. In pravzaprav podoben razvoj, morda ne toliko očiten ali pač, se dogaja tudi pri gradnji hiš. Ne, recimo ena od stvari, ki je recimo prevladuje ali pa je že čisto prevladala, je recimo temeljna plošča pri novogradnjah. Nekoč so se gradili seveda pasovni temelji, ne, danes je tu temeljna plošča, ki v biti reši vse težave, ki so bile povezane s pasovnimi temelji. Oba seveda morata nositi hišo, da ni dvoma statično. Ne, ampak
Temeljna plošča je seveda drugačna, je boljša v tem smislu. Prezračevanje z rekuperacijo, zrakotesnost, popolnoma nove pojmi, zvočna izolativnost ali pa izogibanje se zvočnim mostovom, to pred 10 let se o tem sploh ni govorilo, pa so bile težave. Ne? Tiste, ki živijo v blokih, upam, da najne poslušalke in poslušalci, tudi so tisti, ki živijo v blokih, ali pa imajo v družinski hiši, v čovkih, kot te mlade, ne? Pogosto so te stare, ne? Starši spodej, te mlade se pa naredijo na podstrehe stanovanje in ker seveda delajo po domače, ne? Ne pridejo na svetovanje, ne preberejo, ne usposobijo, ne sledijo logiki vse življenjskega učenja, pomeni, da potem vrdijo tudi veliko teh intoplotnih mostov in zvočnih mostov, ne? Ampak zvočni mostovi so izrazita posledica nešlamparije izvajalcu ali pa neznanja svedetovnikoga in neznanja investitorjev, stanejo pa nič. Ne? To ni zdaj nekaj, ki bo mogo se odločati, joj, pa mu to mogo plačati 100 evrov ali pa 50 evrov. Ni res. Se pravi, praktično zanemarljive stroške so, da se losaš, da se izogneš tem, recimo, zvočnim mostovom. Ne? Ampak je treba to vedeti, je treba to znati, je treba kontrolirati, je treba vedeti, kje bodo nastali in tako naprej. Ne? To se pravi, da zaključim, izrazito so se začele, izrazito se spreminjajo stvari, zato tudi res drži podatek, 90-90% gradne je popolnoma drugačne, kot se je gradilo recimo pred 30 leti. Da seveda ne govorimo o vseh sodobnih materialih, o kvalitetno izoliranih materialih, o lesene gradnji, o paropropustnostih, o toplotne prehodnostih, o izrabe pasivnega, to se pravi, pasivnega sončnega ogrevanja, o izrabe obnovljivih virov energije in tako naprej, tako naprej. Skratka, ena taka velika, velika masa znanja, katerega mora nekako investitor, evo zdaj tu v novo gradnjo ali v obnovo, nekako obvladati ali pa vedeti, da se bo lahko odločil. Mi, da sem že večkrat rekla, tudi jaz v svojih člank pišem, vedno odločati se mora investitor. Tukaj bo to on plačal in on bo živo dobrobiti kvalitetnih odločitev in bendil nad slabimi odločitvami. Da se pa seveda lahko odloča, je prvi obisk pri energetskem svetovalcu, to se bo v tem primeru recimo pride k meni, razdelava celo hišo, zdaj sem včeraj pogovor z enim iz Celja, bo prišel na pogovor, so bi dva naredila to preko telefona, nova hiša, prav, da gre skozi, da utrde svoje prepričanja ali pa svoje odločitve, da razčisti tiste stvari, ki mu niso poznane in potem gre s to tako imenovano projektno nalogo, ko pa če napiše vse te svoje potrebe, želje, zahteve, gre pa do arhitekta. Zdaj, to je taka te prava pot. Lastnik se mora odločati, z mojo pomočjo se lažje odloča in potem gre s tem zahtevami do arhitekta, arhitekt mu potem te sprave v 2D, to se pravi, mu naredi načrt za novogradnjo, projekt za gradno dovoljenje. In potem, seveda, izvajalci pa postavijo to stavbo v 3D. Taka je pot, ampak tle se investitor ne more in ne sme izogniti odgovornosti odločanja. Odlično. Potem bi pa jaz zdaj povabil vse te, ki nas dejansko spremljajo. Če imate kakršnokoli vprašanje, da boste načrtujete, kakšno novo gradnjo, obnovo, ali pa samo razmišljate o tem. In če imate kakršnokoli vprašanje, vas kar povabim, da spodaj pod komentar napišete vaše vprašanja in si bom pač prebral in bojem, vem, da bo z veseljem odgovoril na vsa vaše vprašanja. Smo pa eno vprašanje že dejansko dobili po elektronski pošti že naprej, tako da bi mogoče kar s tem vprašanjem začel, glede rekuperacije in ali je smiselna rekuperacija v 25 let stari hiši.
To je sicer zelo kratko vprašanje, jaz upam, da boste lahko Ja. govorili, ker veliko podatkov verjetno manjka. Ampak, če nas tu ta oseba spremlja, mogoče lahko tudi še kakšno stvar dopiše, če mogoče ja, potrebuje. Okay. Ja, zdaj, to se pravi, rekuperacija, če bo pravilno rečeno, prezračevanje z rekuperacijo, ali pa prisilno prezračevanje z rekuperacijo, je ena od treh oblik prezračevanja. Osnovno prezračevanje, ki ga obvladamo, včasih pozabljamo učinkovito prezračevati, je prezračevanje skozi okna. Ne? To se pravi, ta nam v celoti zamenja ta notranji zrak, ki je praviloma nasičen z vlago, govorimo o bivalni vlagi, ljudje proizvajamo vlago, rastline, kuhanje, pranje, likanje, pač normalno življenje neke štiričlanske familije v 24 urah sproducira od 10 do 15 litrov tekočine. Normalno bivanje, higiena in pač normalno bivanje. Ne? In ta vlaga mora zdaj seveda ven. Pri starih hišah, pri slabih oknih je bila to avtomatska izmenjava skozi reže pri oknih, ne? In težav s plesnijo praviloma ni bilo, ker je se seveda vsa vlaga ven. Vedno bolj, ko so postajale hiše zatesnjene, dobra okna, recimo, ne? Tle je potlej to prezračevanje skozi okna, to se pravi, še toliko bolj zahtevno ali pa še toliko bolj nujno. Zdaj, kasneje po oknih so prišle, je to prišlo prisilno prezračevanje, kar pomeni, da seveda ventilator. Po kopalnicah je bil recimo v družinskih hišah v blokih, je bil v kopalnici ventilator, ki se je prižgal na stranišče, pa je odvajal vonjave. Vprašanje je, koliko je zdaj odvajal vlago. Ker vlaga recimo je to največji problem. Posledično, če se vlage ne odvaja, seveda pride noter plesen. In te plesni je, jaz ocenjujem, da je v Sloveniji to je eden izmed največjih bivanjskih problemov v smislu kvalitete bivanja. Ne, da živiš v nekem plesnivem stanovanju, smrdijo stvari, zdravje in tako naprej. No, potem je še seveda razvoj naprej in je prišlo to prezračevanje z rekuperacijo, ki je ta trenutek, recimo, tehnično ne bi izpopolnjeno prezračevanje. Pomeni, da je to pač neka posoda, neki rekuperator, v tej posodi je toplotni izmenjevalec, topel zrak gre ven, hladen prehaja noter, na toplotni izmenjevalcu se toplota zamenja, toplotni izmenjevalc je pač ena plošča, kovinska, in ta sva funkcionira. Prednost tega je v tem, da nam seveda vrača odpadno toploto, ven pa vozi z vonjavami in z vlago nasičen zrak. To se pravi, to je zihar kvalitetno prezračevanje, ampak kot rečeno, tudi prezračevanje skozi okna na prepih, dosežemo isto kvaliteto izmenjavo zraka, res pa je, da skozi okna ne pridobimo nazaj te odpadne toplote. Ne? In zdaj sem pri jedru tega, ki gospod sprašuje za starejšo hišo. Ne? Gre preprosto za to, da je tle nemogoče reči samo ja ali ne. To se pravi, odvisno je tega, koliko plačuje za energijo, se pravi za ogrevanje, s čim ogreva. Ne, recimo, živim tukaj v Cerknici in tle okoli nas je veliko hiš, ki se ogrevajo na drva. Tukaj so ljudje lastniki gozdov, pripravljajo same svoje drva in so drva, če se kupijo, so drva med najcenejšimi energeti, okrog 2 centa pa pol za kilovatno, če se kupijo. Če pa ljudje pridelajo sami, pod narekovaji brezplačno, ne, so pa še toliko cenejša. In v takem primeru je recimo prezračevanje z rekuperacijo, ne, ker je treba vedeti za neko družinsko hišo, recimo dve etaži, bi bila investicija v prezračevalni sistem z rekuperacijo okrog 6000 evrov. Ne. To je še na zelo približno. Res je, da se dobi tudi subvencija za to, ampak če je poceni ogrevanje, potem ta stvar ni ekonomsko upravičena. Je pa seveda zdaj obratno.
Če pa je lastnik tak, da nima časa, da pozablja, da ne želi odpirati oken, pa prezati skozi okna, potem pa začuvanje z rekuperacijo edina možnost, ker tam po vseh nastavljenih parametrih zagotavlja točno tako kvaliteto zraka, kot si jo želi. Namreč, v smislu vseh teh filtrov, ki se postavijo na poti od zunanjega zraka proti notranjemu, da se zunaj ustavi cvetni prah, pa prah z ceste, pa karkoli, tudi neke vonjave, so se ustavili na teh filtrih in tudi glede vlage. Pač nastavi parametre, recimo 50% relativna vlažnost je temu optimalna in ta mašina, ta stroj, ki bo tu prisilno prezračevanje, mu zagotavlja točno tako, tako kvaliteto zraka. Zdaj, če zaključim, se bo ta gospodba na voljo ali prezračevanje na roko, peš se temu reče, na prepih, zjutraj povdne zvečer, to se pravi trikrat na dan, vedno na prepih cela etaža, vedno in vedno maksimalno 2 do 4 minute. Tle se dogaja dosti napak, da ljudje prezračujejo del časa, v smislu bom pa 1 uro prezračoval, da bo ja orek prezračen. Zrak se v prostoru zamenja v 2 do 4 minutah. Vse, kar več prezračuješ, pomeni, da se govori za zimske razmere, ne za poletje. Da samo podhlajuješ tla, stene in da bo tisto dodatno greva. Da zaključim, prezračevanje na roko, če tu ne gre, zaradi različnih razlogov, pa če si lahko privošči, potem je investicija iz dolgo 6000 evrov v prezračevanje za rekuperacijo dobra investicija, ker v tem primeru bo potem ta mašina, ta stroj, ta sistem avtomatsko skrbel za to kvalitetno. Verjetno pa starost objekta ne vpliva na zdaj? Ne, odgovor je ne, s tem, da je treba morda ipak še omeniti to, da imamo 2 sistema prezračevanja, imamo to takovano lokalno prezračevanje, kjer pride, zapravo skozi steno pride taka luknja in je ten lokalni rekuperator, pa na drugi steni spet lokalni rekuperator. Jaz se tega mislim, da samo enkrat v svoji praksi priporočil v ene stare stavbi na tlele v Ljubljani, ker so bile vmesne stene debele kamnite tam en metr. Je bilo tam čist nemogoče štemati za centralni prezračevalni sistem, ker ga izrazito priporočam. Namreč centralni prezračevalni sistem pomeni to, da imaš voden dovod zraka v etažo in potem ta zrak prihaja v manj obremenjenih prostorih, recimo otroška soba, kabinet, spalnica in tako, je potem preko dnevne sobe, recimo preko kuhne in običajno gre potem v kopalnici ven, nekako stranišču. Zdaj, da je tudi pot zacahnjena ali pa začrtena, v tem primeru potem seveda tudi je nemogoče, da se bi vonjave širile, kar pa je možno pri tem prezračevanju lokalnem z rekuperacijo, kjer se pravzaprav izmenično pomika zrak znotraj prostora. Odlično. Bojan, danes imava izjemno veliko vprašanj. Mislim, da je zdaj še naslednjih 4 ali celo 5. In gospod sprašuje glede izolacije, ali je smiselno tudi izolirati stene iz notranje strani, pač to velja za večstanovanjsko hišo, saj vsi stanovalci se ne strinjajo z novo fasado. Kaj mislite s tem? Ja, zdaj tako je, se pravi, odgovor je tak. Vedno se toplotna izolacija postavlja na tisto stran, od katere se ščitimo. To se pravi, pri toplotni izolaciji stavbe se toplotna izolacija vedno postavlja na zunanjo stran, saj nas ta ščiti, ta toplotna izolacija na zunanji strani zunanjih sten, ovoja stavbe, nas ščiti pred poletno vročino in zimskim mrazom. To je to. Potem pa gre seveda tisti dodatek. Ampak, če to ni mogoče, gremo pa z notranjo toplotno izolacijo. Sveda je ta možna.
Recimo, če se spogodimo po Ljubljani ali pa po kakšnih starih mestih, recimo secesijskih mestih, vidimo fasade, da se te srce trga, če bi treba tam kaj izolirati, pa kaj tazga. Se pa tam fasade ostanejo take, ko so res te lepe, urejene, dizajnirane in se rešuje stvar na notranji strani z notranjo toplotno izolacijo. Odgovor je da, to je možno, s tem, da ima notranja izolacija seveda svoje specifike. Prvič se zavestno odločimo, da ne bomo, da bomo izklopili to toplotno akumulacijo zunanjih sten. Če to ponazorim z, kaj pomeni toplotna akumulacija, to je kot nek vztrajnik pri neki mašini, pomeni to, da nam seveda skrbi, da nam poreže tiste špice, amplitudo, to se pravi, da imamo nekaj toplotno stabilnost. Ne? Tipičen primer je recimo na ene strani stara kamnita hiša, ki se potrebuje 3 dni, da se segreje, ali potem je tu 3 dni topla. Ne? In na drugi strani je recimo neka prunarca, neka lesena hiša, ki nima nič akumulacije ali pa zanemarljivo malo akumulacije. Če jo segrejemo, je topla, če jo ugasnemo, je ta toplota zelo hitro izgubi. To je ena težava, pa ena slabost pravzaprav notranje toplotne izolacije. Druga, bolj težja, in tu zdaj temu gospodu polagam na srce, pa je, da je treba narediti, to se pravi, dosledno izvajati pravilo pol metra čez. Ne? To se pravi, če ponazorim, da je treba zunanjo steno izolirati. Okay? Ali je treba tudi notranjo steno izolirati pol metra noter, če se tega naredi, tam nastane toplotni most, pride plesen. Enako velja za strop in enako velja za to predeno steno na drugi strani. Šibri člen tukaj je, so edino tla, ker strop lahko izoliramo pol metra k sebi, stene tudi. Ne? Problem je na tleh, ta se potlej išče, pač se prilagodi neke rešitve. Ne? Ampak vsekakor je tu možno, ne, s tem, da se naredi, to se pravi, enaka toplotna izolacija kot zunaj. Zdaj boste morda malo presenečeni in ta gospod in morda tudi ostali. 20 cm zunaj je toplotna izolacija, ki se danes priporoča. Govorimo o debelini. Ne. Res je, da je tu tista najslabša, recimo, bel stiropor. Če damo recimo črni stiropor, grafitni stiropor, ne, je tega lahko 16 cm. Če damo PR4 izolacijo ali pa kelitno izolacijo, smo Weber Super 20, to lahko 10 cm. Ampak želim povedati to, enaka debelina toplotne izolacije, kot jo damo zunaj, mora biti tudi na notranji strani. To se hoče povedati. Ne, da bo rekel, okay, bom dal pa noter 5 cm. 5 cm je 5 cm. Ne, ne sme se pozabiti, gospod verjeten ve, o čem govorim, da nas ta toplotna izolacija ščiti pred zimskim mrazom in poletno vročino. Ne glede na to, ali je zdaj zunaj ali znotraj. Da zaključim, notranja toplotna izolacija da, jaz tukaj dosti predlagam rešitev in ljudje to vzamejo, da se naredi dobesedno notranja fasada. Govorim seveda o tankoslojnem zaključnem sloju, se pravi toplotna izolacija, lepilo, mrežca lepilo, dve roke lepila, in potem zaključen sloj, ki je pa lahko zdaj ali je zariban, ali je zaglajen, pa potem pobarvan, to so potem zdaj te variacije. Možno seveda tudi z gipsom, absolutno tudi gips. V tem primeru, recimo klav, ne, v tem primeru morajo pa seveda za gipsom obvezno parna ovira pri notranji toplotni izolaciji in ta parna ovira mora biti pritrjena z lepilom na strop, na steno in na tla. 100% zatesnjena. Tle se delajo strahotne napake, zelo velike napake in potem seveda prehaja vlaga v notranjost skozi parno vero, ne, in potem začne noter ustvarjati odvisno od razmer, lahko tudi ples ali pa razpadanje materijala. Decid. Odlično. Ogromno vprašanj danes, ne vem, kaj to je. Očitno veliko ljudi zanima novogradnja. Zdaj pa drug gospod Matej sprašuje, kako je sanacija starejših hiš pri povišenih vrednosti radona
Kako se te težave rešujejo pri klasični gradnji in ali so montažne hiše imune na to težavo? Ne, montažne hiše same po sebi niso imune, seveda ne. Radon izhaja, radon je naravni plin, izhaja iz tal z razpadanjem kamnin in ni to nič posebnega. Posebej prijete v naravi, to je normalen proces, posebej prijete ket, ko se začne tam radon zadrževati v prostoru. Rešitev je prezračevanje, recimo prezračevanje z rekuperacijo ga odpravi, ker seveda konstantno zrači. Pri novogradnjah se pa to rešuje s protiradonsko membrano, ki gre pri talni plošči, pri temeljni plošči pravzaprav gre na spodnjo plast, pa je ena od plasti, ko sestavljamo temeljno ploščo in s tem preprečimo prehod radona iz zemlje v prostore. Se pravi, to je to. Pri novogradnjah je tako, pri obstoječih stavbah pa prezračevanje. Ja, te pa ne slišim. Sem se dal na tiho. V glavnem, potem treba pri novogradnji to membrano dati vmes in potem ne bo Tako treba. je. To projektantski biroji vejo, arhitekti to vejo, recimo tudi te, ki projektirajo temeljne plošče, to vejo. To se pravi, to ni nič kaj takega. Je pa treba se enostavno pozoriti in pač reči, primerno ta membrana, to se pravi protiradijska membrana. Odlično. No, to je že neka stvar, na katero jaz ne bi nikoli pomislil, da to sploh obstaja. Potem pa gospa Marjeta sprašuje, kako rešiti zvočno izolacijo v večstanovanjski hiši, v kateri živimo. Problem se pojavlja tudi v vodovodu, počasen dotok vode v pralni stroj, ogromno vodnega kamna. Kako bi rešili to težavo, da bi sosede čim manj obremenjevali? Ja, tle je zdaj navedla vsaj dva problema. Eden je ta vodni kamen kot tak, Vodni kamen se izluži iz pitne vode pri višjih temperaturah, 60 stopinj, in je različen, odvisen je, koliko apnenca ima ta voda, koliko je trda voda, kot se temu reče. To se ustavi zdaj ona se je rekla v bloku, ampak vsekakor nekje se ustavi te filtre, ki to vodo zmehčajo, tudi očistijo, tako da tle je ta čist mehanski element, ki zmehča vodo, poenostavljeno rečeno. In to lahko ustavi tudi v bloku. Najsvetlje lahko za cel blok, če bi bil vse za to, to se pravi vse nekje v kleti, tam, kjer pride v blok ta zunanja inštalacija, to se pravi sistem, se tam da to napravo. Če pač ostale ne bodo za to, se lahko da tudi v stanovanje, ker tudi spet v vsakem stanovanju pač pride ena voda. Seveda, to je to. Kar se pa tiče zvočnih izolacij, to je pa, uvodoma sem že rekel, pri zvočnih izolacijah, prav, da se izognemo zvočnim izolacijam, je seveda idealno, da ko ali obnavljamo hišo, stanovanje, ali pa delamo novogradnjo, takrat se da temu popolnoma ali v veliki meri izogniti. Pri sanacijah je pa vedno problem. To se pravi, da se naredi tudi veliko, ampak potrebno je natančno vedeti, kaj je problem. Zdaj, če ona govori, ti si čisto dobro zastopil, da je to, ko gre voda v pralni stroj, da ta voda zelo šumi. Nisem čisto zastopil. Ja, Zelo verjetno. na kratko, potrebno je ugotoviti, da je katere, ali so to zdaj ta te šumi se transportirajo po inštalacijah, recimo centralna kurjava, vodovod, kanalizacija. Jaz se spomnim, recimo, kot študent sem živel v Medvodah v Preski, in smo tam imeli pač blok, ki je šel zjutraj pač okoli na stranišče, je ropotalo po celi vertikali, je ropotalo dol, se tako je vedno. Prav,
totalno izločil neizolirano. Recimo, jaz, ki sem v svojih hiši zidal, da so vse izolirane. Da zaključim, potrebno je ugotoviti izvor hrupa, izvor zelo natančno, in potem se najde rešitve. To se pravi, recimo, pri prenosih preko centralne kurjave vodovoda, obstajajo tako imenovane protizvočni elementi, kar preprosto pomeni, da so, da so kovinske dve spojke, kovinske holande, recimo, stojnoj, recimo dve kovinske spojke, in vmes je gumast element, element iz gume, in potem ta guma ne prenaša zvoka naprej. Recimo, take rešitve so. Pri zvočni izolaciji, zanci v primer, ko se pogovarjali, ni še stvar zaključena, v bloku en mlad par išče, stvari poskuša, ali bo namerava kupiti stanovanje, se pravi, da je obupen zvok, se pravi, da jih moti ta zvok od sosedov, hoja in tako naprej. Ne? In smo začeli se pogovarjati, kakšne so tam možnosti, da se ta, ta zvočna izolativnost konkretnega stanovanja napram zgornjem in stranskim sosedom izboljša. Se pravi, te stvari so možne, zato pa te avtore pa nujno se videti na terenu, kaj to je, čim boljši, čim boljšimi opisi, kdaj se to pojavlja, kako se sliši, na kjer mesto se sliši, tako naprej, in potem se najdejo rešitve. Morda samo še to bi pa tle opozoril na dva pojma. Eno je ta zvočni most, ne, to se pravi, ko ga mislišmo, druga pa akustika. To nista dve iste stvari. Ne. Akustika je to, koliko je pač prijeten prostor, da zvok je podmeva noter, da govor, da muska in tako naprej. Ne. Dočim, te zvočni mostovi so pa praviloma povzročene od zunaj. Ne? To se pravi, poti nas motijo do besede. Odlično. Potem naslednje vprašanje je, kako je optimalna debelina zunanjih sten pri skeletni gradnji? Ali primerno obe strani obložiti z OSB ploščami ali samo notranjo stran? In s kom je primerno obložiti zunanjo stran? Če razumem, je to lesena gradnja. Zelo skeletna, lesena skeletna gradnja. Skeletna, zdaj ne piše kak materijal, ampak verjetno, ja. No, če govori o SB plošča, bo je to lesena, ker ja. Skeletna gradnja je tudi betonska. Pazi, ne, v ne isto skelet. Ne, ne, betonske vezi. Zdaj, ne bi se upal reči, katera rešitev je. Vse rešitve so tle možne, ker bo zapravo pri skeletne gradnje pomeni to, da imamo mi te stebre, to se pravi kot kozovc, bom rekel, ne, kot kozovc, in potem tle obijamo z ene strani, z druge strani. Praviloma se zveram, da te OSB ploščice, tukaj so pač najcenejše, ne bi univerzalne, ne ene na drugo stran. Vmes se da potem toplotna izolacija, ampak recimo te stebri so tam recimo 15, približno, morda celo manj, recimo nekaj 15 cm. V glavnem, toplotne izolacije samo med stebri je premalo. Ne, to se pravi, sodobne hiše imajo recimo 40 cm toplotne izolacije, ne, in potem se seveda daja tudi na zunanjo stran toplotna izolacija. Te recimo lesno, to se pravi, križno lepljene plošče, ne, ki sicer ni skeletna gradnja, ampak bi se tudi lahko uporabile, recimo na tak način na mesto OSB plošče. To pravzaprav pokaže izračun, kaj, pa v končni fazi tudi cena za posamezno izvedbo. Ampak praviloma so pri skeletnih gradnjah na obeh straneh te OSB plošče, s tem, da je na notranji strani parozadrževalna, to tista, ki ima boljšo parozadrževalnost, na zunanji strani pa boljšo, pa slabšo, se bo boljšo pa dopropušnost. Ker ovoj stavbe, ali v ovoj stavbe je seveda so temelji, je fasada, je strop ali pa je tudi streha, v ovoj stavbe, gradimo vedno tako, da od znotraj proti ven, postavljamo proti ven, naslednje plasti so vedno bolj paropropustne. Tudi pač vlaga normalno prehaja skozi ovoj, ampak kot rečeno, ovoj je na vseh koncih. Super.
Vprašanje zmanjka, Bojan. Danes so zelo pogumni in sprašujejo hitro. Pa mi da ne bo nič povedala o gradnji družinske hiše, tukaj sem bila namenjena. Nič hudega, bomo pa naslednjič. Tako da, če je toliko vprašanj, dajmo odgovoriti. Dejansko je pa očitno ta tema zelo vroča. Kakšno imate mnenje o montažnih hišah? Ali imate kakšnega najboljšega izvajalca montažnih hiš? No, na drugi del vprašanja ne bom odgovoril. Na prvi del pa ja, jaz imam dobro mnenje. Zdaj, seveda, podmontažna hiša spada zdaj v tem žargonu, ko se pač zdaj govori, se pa govorimo o lesenih hišah. S tem, da že gospod, tisti, ki je prej sprašoval, je pač govoril o skeletni gradnji, ne, imamo tudi masivno gradnjo iz brun, lesene. Imamo potem križno lepljenih plošč, ne, pa kombinacije tudi. Moje dobro mnenje izhaja iz tega, da so vse te lesene hiše, ne glede na kateri tip govoriva, so premišljeno načrtovane, so izračunane dimenzije, je prilagojen celoten ogrevalni sistem tisti stavbi, tisti konkretni stavbi. Pri vseh teh stavbah seveda obstajajo tudi poti različice z debelejšimi obodnimi stenami, na kratko z debelejšo fasado. Predvsem pa so te hiše narejene v tovarni, kar pomeni, da so v nulo kvalitetno narejene in potem sestavljene na parceli brez napak. To je tista bistvena prednost, to se pravi, jaz velikokrat v svojem v prispevkih, ki dela medijskih in seveda pri svetovanju, vedno izpostavljam, da mi ljudje smo na nek način hecni, kar se tiče gradnje. Gremo v trgovino in kupimo čevlje, kupimo tranzistor, kupimo hlače, kupimo srajco, kupimo avto, kupimo televizor. Vse to mi kupimo, hlače. Ampak hišo gremo pa delat. Izraz delat pomeni jo sestavljati. In to sestavljamo praviloma, kot sem rekel, laiki, ne, z nekimi mojstri ali pa ne popolnimi mojstri, pa kvazi mojstri, ne, in potem kar nekaj rata, ne, ki se ne ve niti kaj se hoče, niti koliko se hoče, niti kdo bo noter živel, s čim se bo greval, nič. Samo demo, arbajt, ne, demo, je treba delati, demo narediti, ne, ne bomo zdaj filozofirali. Večkrat izpostavljam ta odnos 80-20, ki se sprašuje iz ekonomije, splošne ekonomije, to uveljavlja ta odnos, ki pomeni, da mi porabimo 80% časa, da zaslužimo 20% denarja in obratno. Z 20% časa zaslužimo 80% denarja za služke. In če to prenesemo zdaj v gradno, je tisto, kar jaz konstantno izpostavljam. Smiselno je uporabiti 80% časa za načrtovanje, za izračune, za oglede primerov dobrih praks, za pisanje ponudb, za izbiro izvajalcev, za učenje, za vse življenjsko učenje samega sebe, za obisk pri energetskih svetovalcev, za vzeti se cajt, da se izbere dobre arhitekte in tako naprej. In potem se 20% časa uporabi za gradno. Ko so vse stvari vnaprej domišljene, tako se delajo scenarije za film. Scenarij za film napiše vse. Pogleda gor, pogleda stebel, delamo česa, odkašlja se, pač scenarij napiše vse in potem tiste, ki pač to igra, to odšpila in se film posname. Se pravi, mi moramo narediti scenarij za hišo, ne, v tem tehničnem smislu tudi. To se pravi, tako da to. Super. In še zaenkrat zadnje, mislim, da vprašanje, tako je pa, kako ogrevati mansardo, če v pritličju talno ogrevanje, gre pa za hišo, ki ima 60 kvadratnih metrov po etaži.
Zdaj, seveda, tukaj je bil seveda zdaj omenjen ta napredek kot ogrevalni sistem. Ne? Zdaj, potrebno je povedati, da imamo mi, to se pravi, več teh ogrevalnih sistemov, v tem primeru recimo najbolj klasično je talno gretje, to je nizkotemperaturno, vodno in radiatorsko, ki je visokotemperaturno. Ampak kot vedno, do tukaj rekel, izbor energenta ogrevalne naprave in ogreval, ta sprašuje zdaj za ogreval, za ogrevala, to določa ovoj stavbe. Se pravi, več ko je toplotne izolacije, se pravi, v tem primeru recimo v strehi, več ko je toplotne izolacije, lažje na nek način se odločimo tudi za drag način ogrevanja. Ne bo zdaj to toplotna čepalka. Se pravi, če je dobra toplotna izolacija v strehi, lahko tudi na podstrešju naredijo recimo talno gretje, bo zadovoljni. Če pa ni dobra toplotna izolacije, pa absolutno odsvetujem talno gretje na podstrehi, dokaj bo zeblo. Kdo od talno gretje je nizko temperaturno, to se pravi, če želimo imeti v prostoru konstanto 22 stopinj Celzija, recimo se talno gretje je voda noter tam od 27 do 30 stopinj. Ampak, če so slabe, to se pravi, če strop mansarde, streha mansarde, slabo toplotno izolirane, ne, bo to talno gretje ne bo moglo s to temperaturo segrevati in jih bo zeblo. Če bodo pa dviga temperaturo, potem pa dejansko pride do težav se skrčnimi žilami. Ovoj stavbe določa ogrevalni sistem v celoti. Super, super. Ja. Hvala, Bojan. Imamo zdaj nekaj novih vprašanj in ta vprašanja se tudi mogoče malo bolj navezujejo na najino današnjo temo. Mogoče to prvo vprašanje, kaj je najbolj pomembno pri gradnji družinske montažne hiše? Pa še bom eno vprašanje prebral Mateja. Imel bi hišo, parcelo imam, kaj se daj? Mogoče samo glavne točke. Projektna naloga. Ja. Projektna naloga je obveza, dolžnost in pravica lastnika, da pove, kakšno hišo hoče. Ampak tukaj bo se zdaj eksplicitno moram povedati, ne hoditi v zelo arhitektu. Ne? Arhitekt bo potem te stvari naredil. Ampak naše, to se pravi tega, ki ima recimo parcelo, ne? Če bi prišel k meni na svetovanje, bi to prvo pogledal, ok, morda to huštartam. Pogledal bi, kakšna je zdaj parcela, kje so zdaj energetski potencijali parcele. Kaj zahteva OPN, kam bo slema obrneno, to se pravi, kam je treba postaviti hišo, koliko je zdaj možno pasivno ogrevanje s soncem, potem pa začne. Ne? Recimo, ali ima na parcele recimo talno vodo, pa bi lahko to potem čepalka voda, voda, ne? Ali pa zapremo na geovrtino recimo. Ne? Tudi to je, da pa kot, malo kot krajinski arhitekt povem, da pravzaprav pri načrtovanju hiše se lastniki prevečkrat na nek način zabubijo ali pa gledajo samo hišo kot tako. Ne? Dejansko treba gledati celo parcelo in tudi organizirati na cele parcele. Kje bodo parkirišča za avte, bodo pa ta potli imeli na streške, to se pravi, bodo pokrita, kam se bo odmetaval pozimi sneg, kje bo kompost, kje bo potke okrog, kje bodo škarpe, kje bodo stopnice, govorim se zune, kje bo zunanji žar, kje bodo grede, pač kje bo sadje, se pravi, naredimo ta zoning, ne, se pravi, na cele precede. Ne. Potli se pa latimo hiše, seveda, znotraj hiše se pa pol pogleda, v tej projektni nalogi se pač enostavno reče. Ne? Želimo imeti samo eno etažo, ali pa dve. Želimo imeti klet, ne želimo imeti kleti. Ne? Želimo imeti pasivno hišo. Ne? To se bo v take poti, ki se da v podrobnosti. Ogreva se bo na toplotno črpalko, ogrevanje bo nizko temperaturno, zdaj nakazujem, ne? Pol se reče, želimo imeti veliko kopalnico, majhno,
Želimo imeti dva stranišča, pa dve kopalnici, želimo imeti visok strop, ne, recimo, ste se to besedno ni še ukvarja. Kar nekako po neki inerciji se v Sloveniji gradi družinske hiše, ker je svetla višina kot dolga stanovanja 2 metra po pol. Ne? Jaz sem recimo 2 metra 80. Mene je to plus, mene je to luksus in se ga pripravljam plačati. Ne? To se pravi, da imaš recimo visok strop. Tu se mora odločiti lastnik, ne arhitekt. Ne? Lastnik se odloči, ali bo imel na oknih, na notranjih vratih, zgori nad svetlobo, ali bo preklana, ali bodo pa vrata celo šla do vrha, do stropa. Govorim o krilu. Tu so stvari, ki se odloča lastnik in potem to vse jasno prepusti arhitektu, da pa te, bo rekel, so te ideje, spravi v to užitno, logično povezano celoto, ki je pa seveda tudi lepa. Ne? Zato hočem reči, je prav, da lastnik ve, kaj hoče in tudi v projektni nalogi, se pa v terminski dazel, se pač enostavno napiše kopalnica in reče, po tleh bo keramika, po tleh bo talno gretje, želim imeti lojterco za sušenje brisač, ne? Želim imeti kaj se, veliko kopalnico, ne želim imeti kopalne banje, ne? Noter bo WC pa bide recimo, ne? In kopalnica ne bo velika, želim se veliko kopalnico. Se niti ne treba ve kvadratni. In potem, ko arhitekt dobi te relativno natančne izhodišča, bo tudi zelo vesel, ki bo enostavno lažje narisati hišo pisano na kožo temu lastniku. Ne? Ampak še enkrat morda da zaključim, tle treba paziti, ne je prevelike podrobnosti, ne, celo nima smisla, da se reče, želim imeti zeleno keramiko 20x20 ali pa 30x30. Potleh. To so enostavno prevelike podrobnosti, to pride pol v kasnejših fazah lahko po stvari izkusi. Pa še prvo vprašanje je vdušeno. Kaj je pomembno pri gradni družinske montažne hiše? Ja, montažno, v principu to, kar se zdaj povedal, montažna hiša ni na nek način nič drugačna, ki pa zidana hiša. Ne? Dejstvo je, da se seveda gradi hitreje, dejstvo je, da je prefabricirana, to se pravi, da se že vnaprej pripravi, da se potem samo zmontira. Tako kot pri vsaki hiši, to se pravi, tudi za montažno hišo velja. Lastnik se mora odločiti, v kateri energetski razred bo ta njegova hiša sodila. Če morda malo to omenim, danes je standard, pravzaprav pasivna hiša, ne, ki, v kateri se porabi liter pa pol nafte, to se pravi 15 kW ur energije za ogrevanje kvadratnega metra stanovanjske površine. 100 kvadratov velika pasivna hiša porabi za ogrevanje čez zimo 150 litrov nafte. Ne, se pravi, zelo namrljivo malo. Se pravi, to so zdaj te razredi. Ne? Ampak lahko je tudi slabše, lahko je tudi nizkoenergijska, 3-letrska, 5-letrska hiša, ne, recimo te stare hiše zidane, slovenske, recimo 30 let, 20-30 let stare, recimo kurjo ali pa porabijo nekako tam 15 litrov nafte, 150 kW ur za ogrevanje stanovanjske površine na let. Ne? To se pravi, na nek način kot avtomobili. Ne? Avtomobile pred 30 leti so kurili 15-17 litrov bencina nafte, da naši avtomobile kurijo recimo 4 litrov. To je bila ta učinkovitost. Potem se treba odločati, potem pri montažu se treba odločati, da treba bo šla iz križno lepljenih plošč, bo šla iz skeletna gradna, o tem se že nekaj govorila, tudi montažne kot take, recimo jaz vem, da je Lovica to delajo cele stene, ne, in potem stene se stavljajo na licu mesta. Teh tipov izved montažnih ni še več, vsekakor bi se rekel, da se absolutno pred recimo oglase pri me, pri svetovalcu, da razčisti vse te pojme, na kar začne potem izbirati ponudbe. Ne. Ni dobro, da se že na začetku odloča brez podlage, brez kakšne podlage,
ampak da recimo nekako razčisti. Pri montažnih hišah pa sodobna gradnja je prinesla en izkustveni standard, ki se mu reče 30 kvadratnih metrov celotne površine je dovolj za enega stanovalca. 30 kvadratnih metrov. Pomeni, štiričlanska familija, 120 kvadratnih metrov, ampak za vse, ne še pol dodatna garaža, pa dodatne, ne vem karkoli, za vse je to dovolj. Ne? In recimo o takih stvarih se mora odločati. Ne? V podmontažnih hiše ni kleti kot take. Ne? Zdaj, ali bo zdaj zidal klet dole podmontažno hišo, ne? Ali bo rekel, ok, bomo pa naredili zdravljen prezidek, pa naredili nadstrešek čez, pa bomo tam zaparkirali, pa ne bo garaže, pa bomo tam imeli rupel kamro, pa karjole, pa lopate. Ne? To se bo o takih stvarih. Uvodoma sem že rekel, da se kot krajinski arhitekt se je tudi na nek način občutljiv na to, da je treba narediti, to se pravi, povzeti celo parcelo. Ne? Ni za dost, da se reče, tam bo da živo mejo, tam bo kompost, tam bo tle. Ne? Je smiselno to malo razdelati, malo scolirati in potem tudi odgovor na tako vprašanje, ne? Kje se bo parkiralo, kje bodo bicikle čez dan ali pa čez noč. A bomo imeli kakšne domače žvali, potem pes, bomo imeli kure, bomo ne vem pač kaj. Ne? Se pravi, da se na nekaj čin gre, se reče, out of box, ne? Če je box škatla, se pravi hiša, ne? Se pravi ven na celo parcelo in potem se recimo lažje prevošimo, da rečemo, ki tam, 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 pač en tak preprost, ampak premišljen zon. Super, hvala za vse odgovore. Jaz pa zdaj, glede na to, da imamo samo še dobrih 5 minut, bi mogoče se malo pogledal na to vsebino, ki imate že zdaj pripravljeno, je ena zadeva, ko bom zdaj dal kar tudi spodi v pod komentar, je energetsko svetovanje za družinsko hišo. Jaz mislim, da je to nekaj, kar bo marsikatera, no, tudi ko so danes spraševali, si lahko pač pogledajo na linku, kaj je dejansko vključeno v to pač svetovanje, je lepo pač to tam opisano, tudi cena je tam in vmesno še preračunal dejansko, kakšen odstotek oziroma promil predstavlja energetsko svetovanje. Za izračun sem vzel 100 tisoč evrov, kar bi bila res neka ugodna cena, ne? Če bi veliko sami naredili, v realnosti bo verjetno pač dražje, ampak če vzamemo 100 tisoč evrov, je vaše svetovanje 3,5 promila vrednosti te investicije. Ali pa, če bi drugače rekel, verjetno ena vhodna vrata bodo več prišla kot absolutno vaše svetovanje. In kaj mi pri vas všeč, da niste samo energetski svetovalec, ne, da pač poveste, to je neprimerno, ampak da imate res to širino, ki na veliko enih stvari pomislite. Predvsem se mi zdi ključno, ker ravno tako, ko smo začeli, ne, da gradimo običajno enkrat v življenju. In ko bo enkrat hiša stala, pa ono, jo, zakaj pa nismo še na to se spomnili. Ne? Ko bo prvo sneg padel, pa se bojo neke stvari, oziroma te sanacije, ki jih imamo pol kasneje, ne, prvič se jih velikrat pol ne lotimo, ker so pač predrage, ne, in naslednjih 40, ali pa ker hiše ponovno odgradimo za 2 ali pa 3 generacije še naprej, bojo te ljudje trpeli, ne, samo zato, ker se ni pač premiselno vse, uselo, ja, pogovorilo, kaj bi sploh radi, ne, pa predvsem, kaj mi pri vas všeč, ta neodvisnost. Ne, tudi, ko je bilo vprašanje, koga predlagate. Vi vedno ne si pač vsak, to je domača naloga, ki mora investitor na to. Je, bravo, bravo. Ne, vi lahko pač predlagate, ali pa kaj je pomembno, na kaj ne. Tako je, pozorni. Tako. Tako, na kaj je bil pozoren. Tako, ne. Kaj je pozoren. In si bolj sam izbere pač primernega izvajalca. In da tudi nimate kar dosti ljudi, tudi recimo svetovalcev obstaja, imajo tudi recimo podjetja, ki tržijo neke svoje stvari. Logično je, da bojo promovirali svoje. Nekdo, ki pač prodaja, ne vem, toplotne črpalke, on bo svetoval toplotno črpalko za vsak problem. Ne? To, če ni povezan
ogrevanjem. Pač na ta način, no? In, Zanimiv, ja, zanimiv štos je bil zanč en zdravnik iz okolice Žiri. Sem imel svetovanje po telefonu in je rekel, da je bil že prej pri dveh svetovalcih. Prav, ampak oba sta me tiščala naprej, toplotna črpalka pa ne žluzga. On je pa želel imeti hišo, novogradno, ki jo bo ogreval z IR-paneli in predvsem pa staro kmečko lončeno pečjo. Prav, jaz to želim imeti, me ni težav, da bom imel, da bo prevroče, bom luftal. Njegova želja je bila tako močna, sem si rekel, absolutno ja. Zelo, ker s tem, konkretno, recimo, pol, ki sva seveda razdelovala, on se je izognil stroškam, recimo, talnega gretja, vse bo mu to bilo zračno, to se pravi, lončena peč mu bo delala, mu bo grela zrak, ampak ko bo ta ugasnila, bodo pa IR-paneli začeli ogrevati. To se pravi, nima nobenih inštalacij, zanemarljivo malo, toplo vodo se bo našteval, sanitarno vodo se s toplotno črpalko, in to je to. In so potem pravzaprav to lepo razdelila in se bo jaz zadovoljen in on bo seveda pa sploh zadovoljen, se bo se postavljala čist rešitev, ker jaz res zagovarjam in tudi tukaj funkcionira, da skušam najti rešitve, ki so pisane na kožo tistemu lastniku. Lastniki so pa različni, ali obožujejo drva ali pa jih sovražijo. Ali imajo cajt ali nimajo cajta. Recimo je tipičen primer, da je to svetovalec, ker ne želim nič časa uporabiti za ogrevalne sisteme. Zato imam toplotno črpalko, knof pritisnem, ma nič ga ni in funkcionira. Tako. To je to. Človek mora samo povedati, kaj hoče, in potem se najde seveda te optimalne rešitve. Super, Bojan. Zdaj imamo na žalost še dva vprašanja, ampak smo že časovno čisto pri koncu. Tako da mogoče vprašanje ohranimo za naslednjič ali pa, če Kar boste. vprašaj, kar dej. Ok, Bodo dej. naslednjič druga prišla. To smo že odgovorili. Tomas sprašuje, kakšno mnenje o zidani hiši, kjer so stene grajene enako v kontroliranih pogojih kot pri montažnih hišah. Imamo takega dobavitelja v Sloveniji. Katero vrsto gradnje izbrati, če je tako zidana kot montažna postavljena v obljubljenih 180 dneh, oziroma kakšne so prednosti in slabosti ene in druge vrste hiš? Tebe niso čisto dobro zastavil vprašanje, sorry. V glavnem gre za ali zidana hiša, kjer imajo dejansko kontrolirano montar, mislim, kontrolo oziroma stene so grajene v enako kontroliranih pogojih kot pri montažnih hišah. Ja, tu bo zdaj morda, ne vem, če kaj napisal, ampak morda tle misli, da blow door desk, to se pravi desk rekel desnosti. Zdaj, ne, zdaj, načeloma velja, da so te lesene stavbe bolj prefabricirane, bolj narejene v tovarnah, sestavne dele njihove, zrezane pod kotom in tako naprej. Kar seveda pomeni, da je manj možnosti za napake. Drugače pa, tako kot pri avtomobilih, so ljudje, ki prisegajo na dizle in so ljudje, ki prisegajo na bencinarje in zdaj seveda še na elektriko, ampak so smetrebe, avto so smetrebe se pelati. To se pravi, tudi tle Tudi so pa. pisal, da so stene zgrajene v hali s cegli. Kaj v? V hali so zgrajene stene s cegli in jih verjetno potem. Ne znam se tle, ne morem se tle opredeliti, kaj bi zdaj boljše, kaj je slabše. Ja, Ne. to so To dejansko. sem prav, to sem prav pri ovoju stavbe, recimo pri masivnih gradnjah, to mislim, da so že govorili, ampak da še kdaj, je treba pogledati, koliko stane kvadratni meter gotove zunanje stene,
pri določenem uju, se pravi pri določeni toplotni prehodnosti. Ne? In potem se čisto enostavno vidi, katera je, kateri tip gradnje je najcenejše in recimo po mojih izkušnjah je recimo modular 20, zidan na licu mesta za masivno gradno, pa 20 metrov izolacije, to se pravi 40 metrov debela fasada, je zihr najcenejši kvadratni meter za ta U, ki se doseže. Ja, so pa verjetno zelo specifike eno in drugega. In, Absolutno, to je pa teba potli za končno odločitev, pa teba dobro. Je to nek splošen odgovor dati, ampak se treba pač pogovoriti. In... Ja, v bistvu pa treba ponajti ponudbe. Ne, to se pravi vse, ko bo vedel, ne vem kaj, ali ima že načrt, ne, ali pa sprašuje na zalogo, pač pol mora predobiti pa ponudbe izvajalcu ali pa proizvajalcu, ne, in potem primerjati. Morda še to, ko sem recimo jaz izbiral okna za mojo hišo, sem nabral, se pa napisal na en list, tu sem, kaj se kupusem, kaj hočem, napisal se znam okn, ki pač hočem, in potem šel na sejem dom, in sem na sejemu dom razstavil 20. Dobar dan, jaz se da pa tam, pustil poslali, bom poslali. Figo, 6 jih je poslali. Poslali smo nisem poslali, ali 8. Ampak jaz sem potem izbral 6 in potem sem delal nekaj selekcije, potem sem izbral na podlagi ponudbe, ki je pa zavezujoča, ne, sem izbral potli tega, ki mi je potli tega tudi delal ta vokna. Tako da, proces iskanja optimalnih rešitev. Odlično. Tako, prišla sva do konca, tudi odgovorila na, mislim, da vse, okay. Upam, da nisem nobenega spustil, če sem, ni bilo namerno. Jaz bi se najprej vam, Bojan, zahvalil za vse te izčrpne informacije, da vse to znanje znova in znova podelite in sem vesel, no, da je kar veliko ljudi danes sodelovalo in upam, da so dobili dobre odgovore. Vse to te povabim, ker dejansko razmišljate o gradnji, da pogledate tudi to povezavo, ko sem jo pripel, preberete, kaj vse je vključeno v tej ceni, pa mislim, da bo Bojan zihar še kakšno stvar že naravno dal zraven, ker vem, da znanje kar leti iz njega, ne more, da ga ne bi pač podelil naprej. Tako da če gradite, zagotovo pač toplo priporočam, bo zihar kakšen siv las prihranilo. Bo raj Bojan si. Ja. Sive na mesto drugih ljudi. Tako je. Ja. Zahvalil bi se pa tudi vsem, ki ste dejansko nas spremljali, da se dejansko učite, da delate na sebi, da se izobražujete. In ja, se vidimo naslednji teden. Jaz sem sicer pozabil, katero temo imamo naslednji teden, ampak zagotovo kaj zanimivega ponovno. In sem želim en lep večer.